Izbaraul uločev tamkajšnji kulturni dom. Tam so loški tamburaši praznovali 40-letni jubilej neprekinjenega delovanja. Ansambl deluje pod okriljem Slovenskega kulturnega društva JEPA Baško jezero in od začetka ga vodi učiteljica Erika Vrolih. Medtem pod JEPO svira pa že tretja generacija. Na jubilejnem koncertu so starejši in mlajši tamburaši poskrbeli za marsikatero presenečenje. To je naša filozofija, da poskrbimo za naraščaj, za pomladek. To se je tudi danes videlo. Zdi se mi, da je to najbolj važno pri kulturnem delu, da skrbiš za mladino, da jo čim prej že privabiš k zboru, k skupini. Tudi to smo dokazali s temi majhnimi otroci danes, ki so že peli. Tu se navadijo tega kulturnega dela, ki jim potem ostane vse življenje. Zlati časi, kam hitite, ko so tamburašice in tamburaši iz Loč in okolice leta 1977 na pobudo zakoncev Erike in Joškota Vroliha zbrisali po večletnem molku prah z instrumenti, napeli strune in se pod mentorstvom Hanzija Gabriela zbrali na prvi vaji pri Pušniku v Ločah, se nikako niso zavedali, kakšno ledino so zaorali in da bodo še 40 let kasneje ponesli melodije po koroški domovini in daleč preko avstrijskih meja. Tudi na občinski ravni znajo ceniti delovanje tamburaške skupine in so z lepo vsoto podprli nakup novih krasnih nož. Es gibt für einen Bürgermeister nichts Schöneres, wenn er hier heute herkommen kann und so einen vollen Saal wie hier in Latschach zu finden. Das ist unglaublich und das zeigt auch, dass ihr heute alle das schätzt, was diese Gruppe über 40 Jahre hier in der Marktgemeinde Finkenstein geleistet hat, nämlich Kultur, Genuss vom Feinsten für unsere Marktgemeinde Finkenstein. Čestitat so prišli tudi starili strani predsednice Slovenskega kulturnega društva JEPA Baško jezero in drugih organizacij ter mladih pevk izpod Obirja. Krščanska kulturna zveza od vsega začetka podpira delovanje loških tamburašev. Ja, res je, od vsega začetka to podpiramo. Že takratni tajnik Nuže Tolmajer je imel čist poseben čut za to. In zelo sem vesela, da smo danes ob 40-letnici lahko podarili priznanje štirim osebam, ki igrajo v tem ansamblu 40 let. Jaz sem zadnjič enkrat pomislil malo, in jaz sem rekel, sem se ženil, to ni mogoče, da je ta cajtka hitro šel in smo kaj doživeli in
Es mir wird wann ist jetzt da ins Leben mit wann Bett redet, du never redet darüber. Zelo ponosni smo pa tudi na naše nove noše, ki smo se jih po 40 letih sami kot našo darilo poskrbeli. Tukaj vidimo Jepo in pa tudi Baško jezero. Za mojega, moja rečua. Bil je res en senzacionalen koncert za nas in se že zelo veselimo na 2. december. Tukaj pridejo tudi k nam v mesehale v Celovec in tam bo vsi skupaj zaigrali par pesmic. Gemeinsames musizieren ist bei uns eigentlich der Mittelpunkt, also deswegen gibt es auch die Show. Also wir laden da ja ganz viele verschiedene Künstler und Musiker ein und da geht es um das gemeinsame Musizieren und ich glaube, das ist auch was bei den Leuten so gut dann ankommt im Endeffekt. Die ganze Welt leg ich für deiner hin. Ich drücke dir den Mund voll Pussauer. Es hat mir gar nicht leid. Geht's auch an, geht's noch! Ich hab dich gern, so viel als ich war man. Im finsteren Nacht tanzt du aus dem Bartor. Dann schau ich mal, was mein gestern spannend. Es hat mir gar nicht leid. Yeah, so. Oh.